Sicer v izvedbi, oziroma da povem tako, pesem nam je zapela glasbenica Maida Džinić Poljak, na kitari pa jo je spremljal seveda takisto glasbenik Luka Ropret.
Zdaj pa samo tri stvari, preden zares začnemo z današnjim pogovorom. Zdaj tako, jaz se ponavadi praviloma se vedno zahvalim za udeležbo, za obisk, ampak roko na srce, tokrat vas nič manj pravzaprav niti nismo pričakovali. Kljub temu, hvala vsem skupaj in vsakomu posebej. Drugič, jaz ponavadi nikoli tudi ne predstavljam svojih gostov, ker verjamem, da gre za znane ljudi oziroma zloglasne ljudi, da jih dovolj dobro poznate. Tako da, če kdaj to velja še posebej danes. In kot tretjič, gre pa za pravzaprav misli, ki bi jih samo rad izrekel kot moj poklon Slovenskemu mladinskemu gledališču, s katerim sodelujem že tretje leto. In sicer govorimo o podelitvi nagrad na Borštnikovem srečanju, mislim, da je bilo to okvirno mesec dni nazaj. Verjetno veste, da je gledališka predstava z naslovom 6 prejela nagrado za najboljšo predstavo v prejšnji sezoni, popolnoma zasluženo, vemo, o čem predstava govori. Jaz bi pa tukaj rad samo izpostavil umetnika Janeza Janšo, ki ga tisti, ki ga poznamo, že odprej imenujemo Emil. Zaradi tega, ker je prišel na oder in je soočil prejšnjega premijera Mira Cerarja in aktualnega premijera Marjana Šarca z nepar resnicami, ki jih ne moremo zamolčati, kvečemu nasprotno, o njih moramo na glas govoriti. Zakaj pravim soočil? Zaradi tega, ker sta oba dva ajde petkrat pogojno rečeno gospoda, sedela v publiki. Soočil pa tudi zaradi tega, ker je Slovensko mladinsko gledališče poskrbelo, da ob podelitvi oziroma prejemu nagrade se na odru nahaja tudi 6 mladostnikov beguncev. Tako da, to, kar je Janez Janša povedal pravzaprav Šarcu in Cerarju, je nekaj, kar je treba povedati na račun protibegunske, lahko jo tako imenujemo, protibegunske politike prejšnje vlade s pozivom aktualne vlade naj s tovrstnimi praksami enostavno preneha. Jaz bi rad, zakaj vam to govorim, samo zato, da poudarim sledeče. Meni je seveda jasno v veliko čast biti na odru skupaj s Svetlano Makarovič. Mi je pa tudi v veliko čast, da je ta oder v Slovenskem mladinskem gledališču. Mi prosim samo za en aplauz še za ekipo. Ne ploskajo vsi. Teta dobro opaža, ne, to sem pa jaz s svojim zanosom nekako spregledal, nisem zaprosil. Bojo ti ljudje dobrodošli kasneje, da dostavljajo kakšno vprašanje. Če bo provokativno, bomo mi toliko bolj veseli, to imamo radi. Zdaj pa lahko pravzaprav začneva, da prebijeva malo let, pa se tudi pokloniva malo pesmi sami. Zakaj smo slišali danes prav sevdalenko Konjuh Planinom? Praktično vse sevdalenke so čudovite. Zakaj danes ta? Gospa Maida si je sama izbrala to sevdalenko. Tudi meni je ena najljubših sevdalenk, kar jih je kdaj bilo. Zelo stara je, peli so jo tudi med partizani. Tako da je ona nekoliko spremenila tekst, tako kot so partizani pel četa partizana in na vrh planine zastava se je crvena od krvi proletera. Pa smo že pri rdeči zvezdi. Kaj je super iskočnica? Zelo točnica za naslednje vprašanje. Namreč, v četrtek sva oba v Izoli, tudi drugi najni prijatelji oziroma celotna ekipa, s katero ti sodeluješ pri koncertnih dogodkih, nosil bom rdečo zvezdo, bo tam, zaradi tega, ker se v Izolskem domu kulture ponovno odvije ta dogodek. Zanima me, če se vrneva nazaj, kdaj se ti je prvič porodila ideja o teh dogodkih s naslovom nosil bom rdečo zvezdo? Pred leti sem slučajno, ko sem gledala prenos iz parlamenta, sem zasledila, da je nekaj desničarjih predlagalo, da bi se prepovedal simbol rdeče zvezde
čez da je to totalitarni simbol. In takrat se je oglasila Ljubica Jelušić in je rekla, mene rdeča zvezda spominja na en dogodek iz moje mladosti, ko so domobranci ujeli mladega partizanskega kurirja in so mu z britvico v čelo urezali rdečo zvezdo. Kakor hitro sem jaz zasledila to idejo, da bi se rdeča zvezda prepovedala, sem takoj razrezala eno svojo rdečo obleko, ukrojila rdečo zvezdo, jo prišila na belo platno in obesla čez balkon, kjer viši še zdaj. Kljubanje po rdeči zvezdi je seveda strani idiotov, ki ali ne morejo razumeti, kaj simbol rdeče zvezde pomeni, ali pa jim prav pride, da pljuvajo na karkoli, kar je prava vrednota. In rdeča zvezda je bila neštetokrat zlorabljena. Komunistična ideja je čudovita ideja, pa se je na žalost izrodila strani tistih, ki so v Jugoslaviji priplezali na vrh. Kajti res je, da kakor hitr nekdo dobi oblast, moč in postane apriorna avtoriteta, se povampiri in se skvari. In to se je dogajalo v zgodovini vedno. Zdaj ta rdeča zvezda je simbol delavskih pravic. Če se ozremo nazaj na Jugoslavijo, jaz si vedno rečem, z rdečo zvezdo je treba iti naprej, ne nazaj. Ozrimo se nazaj, kaj je bilo v Jugoslaviji žlahtnega in pravilnega. In tukaj nadaljujemo. Ne pri stvarih, ki so bile zlorabljene. Namreč, tisto, kar je bilo dragoceno v Jugoslaviji, je bilo prvič poteptanje klerikalizma. Podržavljanje cerkvenega premoženja. To je bil čudovit in pravilen in pravičen začetek. Potem, če pogledamo zdaj, na ljudi, ki hočejo pljuvati po tem prastarem apotropejskem simbolu rdeče zvezde, ki je neprimerno starejši od svastike ali pa, če pogledamo na to, se spomnimo tistih ljudi, ki so v Jugoslaviji kar naprej nosili rdečo zvezdo, zato ker je bilo to oportuno. Tisti, ki danes nosimo rdečo zvezdo, pa moramo biti tega vredni. Moramo biti vredni ideje rdeče zvezde. In to ni totalitarni simbol. Totalitarni simbol je svastika. Drugi tak totalitarni simbol je križ. To je tipično, kako se je dežela Slovenije poceni prodala in kako drago je kupila mednarodno priznanje Vatikana. To je Slovenijo stalo najlepše dele njene pokrajine. In ko so že druge države, 7 drugih držav, je priznalo samostojnost države Slovenije, je Vatikan odlašal tako dolgo, dokler niso ti naši politiki pristali na stroge pogoje. Islandija je prva priznala Slovenijo in to še isti dan, ko je bila zaprošena.
in to brezpogojno. Vatikan pa je postavljal pogoje. To je bilo, da postane Slovenija provinca Vatikana. Tako se je zgodilo in tako zdaj smo. Glede na jugoslovanski odnos, posebno slovenski odnos do katoliške cerkve, je bil pozitiven, ampak škof Grmič, ki je ustanovil slovensko katoliško cerkev, je vztrajal pri tem, da je ta cerkev neodvisna od Vatikana. Zdaj pa smo odvisni, toliko o svobodni, suvereni državi Slovenije. Eno vprašanje. Ko sva pri simbolu, a dela mikrofon časih, ne slišim? Ne. Zdaj pa del. Ok. Ko smo pri rdeči zvezdi kot simbolu, strinjam se, to sem povedal, ne, tudi jugoslovanski partizani in tako dalje nimajo vsi primata nad rdečo zvezdo. Jaz sem v Siriji recimo preživel veliko časa s kurdskimi borci in borkami, ne, ki marširajo proti islamski državi in tako naprej pod okriljem rdeče zvezde. Ne. In to je de facto nek simbol svobode in raznih človekovih pravic oziroma dostojanstva. Kje pravzaprav izvira sama rdeča zvezda? To je prastari, kot sem rekla, apotropejski simbol, ki simbolizira borbo proti zlu in izhaja iz druidskih časov. Bil je poganski simbol. Danes se veliko govori o tem, kaj je slovensko avtohtono. Pri tem se ponavadi zamolči, da je slovenska avtohtona religija, staroverstvo, poganstvo. Naj bi bil danes slovenski simbol Blejski otok, ki je bil seveda poklonjen Rimokatoliški cerkvi. Ta cerkev na Blejskem otoku je bila sezidana na ruševinah poganskega templja boginje Žive. In če bi znali prav brati Prešernov krst pri Savici in bi občutili Prešernovo resignacijo ob tem, ko se je Črtomir prodal, potem bi razumeli, kaj je pomenila protireformacija, kaj je pomenilo partizanstvo, kaj je pomenilo tudi na vse zadnje ta borba za samostojnost Slovenije, ki se je tudi tako zelo izrodila. In jo imamo danes takšno, kakršna je. Praviš, da pod okriljem... Samo ena stvar, če mi meče ta mikrofon, lahko vzamem tudi tega. Poskusimo še enkrat, pa da vidimo. Skratka, pod okriljem rdeče zvezde gledamo naprej, ne gledamo nazaj. Vzamemo tisto, kar je bilo dobro, to je pripeto k rdeče zvezdi. Če gledamo za naprej, ti si svoje koncertne dogodke veliko krat, pa tudi sicer javno o tem govoriš, ne, pozivaš k nuji, k potrebi, opozarjaš na nujo po duhovni prenovi narodno-osvobodilnega boja. Pa me zanima, kako pravzaprav to definiraš, kako si to predstavljaš, kaj bi to pomenilo? To bi pomenilo idejo nove osvobodilne fronte, ki pa naj bi bila duhovna in intelektualna. Zdaj niso časi, da bi se borili ne z meči, ne s tanki, ne s topovi, ampak s osveščenostjo ljudem dopovedati tistim, ki imajo ušesa za to, da slišijo, ki imajo glavo za to, da razumejo. Včasih, ko se pojavljajo recimo take čudovite ideje,
ki se potem izrodijo o domoljubju. Pravo domoljubje je slovensko partizanstvo. To je pravo domoljubje, ne pa kičasti festivali z nekakšnimi pesmimi Mati domovina in tako naprej. In zato ustrajamo pri tem, da bomo še naprej organizirali koncerte, nosil bom rdečo zvezdo. Nekaj si jih je že bilo in mislim, da je ogromno publike razumelo, da to pomeni, da ne dovolimo, da bi kdorkoli pljuval po partizanstvu. Kdorkoli. In partizanstvo ne potrebuje nobene obrambe, nobenega zagovarjanja in ni čisto nič potrebno, da neki Tit Turšek stopi na oder in klafa neke parole. Tega je treba zbrcati. Ne more, zato mora iti. Jaz bom svoje članstvo v Zvezi borcev zamrznila do takrat, ko bo Zveza borcev dobila nekoga, ki bo zares spodobno zastopal vrednote partizanskega boja. Jaz se spomnim roko na srce, neko po končanem, ne, nikoli, prosto pri končanem faksu, po mojem vehementnem odhodu iz PDV, to je bilo nekih 15, nekoliko let nazaj. Kako, je to novinar, ne? Nisem študiral novinarstva. Ej, kako pa, da si tako propadil, kot pravi? Ja, ravno zaradi tega, ker nisem je bolj da se tako što... Ej, da si skrajneš. Točno. Ja, v vas vas skrajneš. Mislim, da je prav, da omenim, da je režim v Jugoslaviji odrival na rob tako resne umetnike kot intelektualce, kajti vsaka politika občuti kulturo, umetnost, intelektualce kot kamenček v čevlju. Tako je bilo tudi v Jugoslaviji in je tudi sedaj. Res je ena od zlorab rdeče zvezde bila to, da je bila ideja komunizma na ta način zlorabljena, da kdor se je včlanil v komunistično partijo, mu je bila pot kar precej z rožicami postlana. Kdor se pa ni včlanil, je pa moral biti zadovoljen nekje na obrobju. To je bila zloraba komunistične rdeče zvezde. In to je bilo krivično. Jaz sem bila ena od tistih, ki sem bila odrinjena na skrajni rob, ker sem bila proti tako imenovanemu jugoslovanskemu komunizmu. Za mene je komunistična ideja pomenila nekaj drugega. Pomenila je pravičnost, pomenila je enakopravnost, enakost, bratstvo, svoboda. Pa kljub temu, ko pogledam nazaj v Jugoslavijo, to ni prav lep pogled, ampak zdaj, ko gledam z distance, točno vem, kaj je bilo v Jugoslaviji pozitivnega. To je bila razlastitev Rimokatoliške cerkve, neodvisnost od Vatikana in pa delavske pravice. Pravic pravzaprav ni. So na papirju, ampak pot vodi v suženstvo. Prekarnost vodi v suženstvo. Odnosi na jasnem. In brezposelnost se da krasno izkoriščati. V Jugoslaviji pa brezposelnosti ni bilo. Res je, da je marsikdo, ki je bil kvalificiran tako, zakaj
boljšega, je moral zagrabiti za kakršnokoli delo, ampak lahko je preživel. In še ena stvar, lakote ni bilo, danes pa je. In to se vedno uporablja proti nam. Enkrat vem, da sem se vozil v Ilirsko Bistrico, imam nekaj drugega za vprašati, ampak vseeno kot komentar. Namreč od tam sem in se peljem z nekom tja in človek je študent, bil takrat vse, to je bilo lani. In je rekel, pa ja, no dobro, zdaj so prišli ti begunci, a veš, ampak Slovenija bi morala najprej poskrbeti za nas, ne pa za njih. In sem rekel, veš kaj, imaš prav. Ta država sicer res ni poskrbela, kaj sem, koliko, 27, 26 let za nas, ne? Ampak zdaj je ravno kar hotla, pol pa pridejo begunci, pa vse v nečem. Mislim, razumem. Bom tekel v SMG povedati jim, da se motijo s to predstavo šest. Ono res, ker to morajo slišati, ne? Ti omejeni, tak isto skrajneži, ker zavedajte se tega. Veš, kaj sem te hotel prej vprašati? Bi res rad še malo ostal pri samem narodno-osvobodilnem boju in to je bila ta navezava. Jaz kot najprej falirani študent, najboljše le falirani novinar. Ne? V tistih aktivističnih časih, to je bilo pa cirka tam ene 15-10 let nazaj nekaj takega, až imeli smo svoje neke aktivistične platforme proti vojni v Afganistanu, proti vojni v Iraku. Vedeli smo, kam to vodi. Nas niso poslušali, tudi prav, ok, proti našem članstvu v NATO in tako dalje in tako dalje. Ne? In vem, da smo se veliko krat pogovarjali med sabo, češ, pa kaj zdaj ta neka sprava, pa ne vem kaj, pa zakaj vedno o teh partizanih, zakaj vedno o tem letu 45. Lej, roko na srce, zelo iskreno, danes gledam popolnoma drugače na te stvari, ne zato, da bi kapituliral pred nekimi idejami, ki nam bi bile kakorkoli usiljene, ampak ponovno opažamo, da je fašizem tukaj. Torej, o čem, ampak je tukaj in je zdaj. In o čem drugem se bomo pogovarjali kot resnično o duhovni prenovi osvobodilne fronte. In nacionalizem. In seveda, samo v navezavi na to, enkrat v januarju bomo sporočili datum. To je pomembno, to morajo slišati. Enkrat v januarju bomo tudi gostili Dušana. Enkrat v januarju bomo tukaj gostili Dušana Jelinčiča. On je sin enega od prvih tigrovcev, Zorka Jelinčiča, in berem zdaj pod svinčenim nebom. Ne? To so spomini, ki jih je Dušan zbral o svojem očetu. In ko ti bereš, že v spremni besedi, že v samem uvodu v knjigo, ne, o tem, kaj je pravzaprav fašizem, ta pravi italijanski domorodni fašizem predvideval za nas. Čim je Mussolini prišel na oblast, ukinili 500 slovenskih in hrvaških šol. Za nas so govorili, to so neka ljudstva na zahodu, ne, pardon, na vzhodu Italije, ki jih je treba pripeljati v luč civilizacije na način, da se jim prepove vse, kar je njihovega. Ne? In potem se spomniš, da je večer, pravzaprav časnik večer, objavil fotografijo, na kateri se Janez Janša, torej ta politik Janez Janša, fotografira, smehlja in drži se skupaj za roko z enim od vodilnih predstavnikov italijanske in bodimo pošteni neofašistične lige. In smo tukaj. In mene zanima samo to, kako ti gledaš na to, da smo prišli tako zelo daleč, da Cukjati razlaga, da so se domobranci borili za svobodno Evropo in da naj bi se mi morali opravičiti za to, ker smo antifašisti. Kako smo prišli tako daleč, na to dno? Najbrž pričakujejo, da se bodo partizani opravičili za to, ker so zmagali. Pred leti, pred davnimi leti, ko sem slučajno zasledila, da v Jugoslaviji spet, ne v Jugoslaviji, v Italiji spet prodajajo značke Mussolinija, da spet častijo Mussolinija, pa se to je neverjetno, pa kako je pa Italija zarukana, a je to mogoče? Takrat je začel fašizem dobivati, je začel zgubljati to negativno konotacijo in je se začel pojavljati kot nekaj domoljubnega,
nekaj pravega. Kaj pomeni sploh fašizem? To je fašel. Fašel je pa butara. Fašel pomeni butara, tudi njihov znak je butara pa sekira. Takrat je bilo popolnoma nemogoče pomisliti, ja, da bi fašizem še kdaj. Vse fašizem je mrtv, vse je, prihaja nazaj. Tako kot preživijo tudi ščurki. Jajčeca ščurkov se zavezajo v špranje lesenega poda. In potem se spet izvalijo, kakor hitro je malo bolj toplo in prihajajo spet na dan. Glede sprave je pa tako, sprava je možna med dvema stranema pod pogojem, da vsaka stran prizna svojo krivdo. Partizanska stran je svojo krivdo priznala, glede na to, da je bilo kruto maščevanje nad izdajalci domovine, nad kolaboranti, je svojo stran priznala. Druga stran pa ni nikoli priznala. Tudi Rimokatoliška cerkev ni nikoli priznala svoje krivde za to, da je speljavala naivne mlade ljudi v domobranske vrste. Pa še to, primerjati partizanstvo in domobranstvo, je bistvena razlika. Ali ti začneš kot David proti Goljotu, ali ti začneš s krajnim pogumom iz obupa, ali kakorkoli že z neko idejo, da ne bomo dali svojega doma tem okupatorjem. Po drugi strani pa domobranci so dobili dobro obutev, orožje, lepe uniforme, in sploh niso potrebovali pove kakšnega poguma. Med partizani so pa bili heroji, med domobranci pa res ne vem, če je bil kakšen heroj. Kakšne domobranke pa itak ni bilo, partizanke so pa bile. Ne se lahko? Si desničar. V bistvu, ja, tudi. Lahko se pol še malo pregrava z njim, ampak je. A što Kurdi v Siriji pravijo, sicer se motijo, ampak je lepo slišal. Samo Titovi partizani, vejo, res vejo, ne. Samo Titovi partizani pa mi imamo, oziroma ste imeli, ne, ženske v prvih bojnih vrstah, ne. Med Kurdi v Siriji jih je 30%, ne, in to je velik ponos, ne. In je res, o tem mora biti daj drugič, da ne zajedemo s teme. Ampak veš kaj, vseeno, jaz, in to sem povedal že prejšnjič, prejšnji mesec, ko sem gostil Svetlano Slapšak in Gorana Injaca, ne, da bom skozi celotno sezono teh gostovanj ponavljal eno stvar, zaradi tega, ker želim, da se nekako zasidra v čim širšo kolektivno zavest, in to je to. Da moramo pristopiti tudi z neko konstruktivno, dobronamerno kritiko same tako imenovane leve civilne družbe. Zmetati vse v isti koš je malo brez veze. Ne? Adra ni isto, kot je recimo nekaj drugega, Slovensko mladinsko gledališče, ki tudi s svojimi predstavami in siceršnjimi nastopi odpira oči in tako dalje, ni isto kot nekaj drugega. Ne moramo ločiti te stvari. Ampak vendarle se mi zdi ena stvar, ki je pomembna zelo poudariti, bi tukaj prosil tudi za tvoj komentar, mogoče kakšno vodilo. Mi moramo prvo kot prvo, se mi zdi, nehati se samo odzivati na sovražni govor. Dej, a se lahko zavedamo, da katerakoli dva verza iz pesmi Bilečanka porazita celotno to fašistoidno retoriko in celoten njihov sovražni govor. Recimo, kot da krivi smo zločina za to, ker te ljubimo. Karkoli, katerakoli druga dva verza. Prvo je to, ne pravim, da moramo biti vzvišeni, arogantni, pa vendarle smo na strani, ki je bila zmagovita. Ne? Če Janša govori, da smo mi potomci zločincev, mi pravzaprav ne rabimo na to odreagirati, ker mi vemo, na čigavi strani so naši, recimo, predniki takšni in drugačni bili.
in moramo začeti braniti to, kar je nekoč bilo, da postavimo temelje enostavno za naprej. In moramo nehati, tukaj se že malo ponavljam, se samo odzivati na neke stvari. Jaz mislim, da je skrajni čas, da veš, če so nas označevali iz SDS-a in drugih teh nekih krogov za narodne izdajalce, ker pač bi radi vseeno umaknili tisto žico zmeje, ki zraven Ilirske Bistrice nima kaj iskati. Prvo ko prvo. Čas je, da obrnemo ta nož in morda to SDS označimo za protinarodno, protislovensko, kolaboracionistično stranko, ki upravičuje nekdanjo kolaboracijo samo zato, da lahko gradi novo z Madžari in Italijani in tako naprej. Ampak vem, mislim, da vem, kje je bolečina te strani. Prezir. Ne samo prezir ljudstva, ampak tudi prezir okupatorja, ker noben gospodar ne spoštuje svojega hlapca. Skrajni cinizem pa je primerjati ali celo enačiti likvidacije domobrancev s holokaustom. Kajti holokaust je požiral nedolžne ljudi. Samo zato, ker so bili drugačni, ker so bili ljudje, so bili recimo homoseksualci, ker so bili recimo Romi, ja, Slovani. Zato so bili pobiti. O nedolžnih žrtvah na domobranskih strani bi se dal pa še debatirati. In kaj je naredila nova država Slovenija? Domobranski oficir je postal državni tožilec, domobranski oficir. Tako se je začelo. In seveda se je plazila tudi rimokatoliška cerkev zraven, prišel je škof Šuštar, z mehko taco je pripravljal teren takemu tipu, kot je bil Rode. Tako da ni treba govoriti, kako je bil škof Šuštar čisto nekaj drugega. Bil je ista stvar, samo ni se še upal tako rohnet Rode. Rode in prva stvar, ki je naredil, je začel žaliti ljudi. Žaliti partizane, žaliti Slovenijo, kakršna je bila v času osvobodilne fronte. In seveda žaliti ateiste. In danes, ko ljudje včasih reče, jaz spoštujem vsako vero, jaz je ne. Vse jim nič hudega ne naredim. Zaenkrat. Ne vidim pa bistvena razlika med to islamistično napadalnostjo ali pa med katoliško inkvizicijo svetja. To je bila to šola za džihad. Je popolnoma vse eno, ali slepo slediš Alahu, ali slepo slediš nekemu Kristusu, ki je popolnoma izmišljena figura, ampak naj verjamejo van, zakaj pa ne, mene to nič ne moti. Dokler ne postanejo agresivni, dokler ne poskušajo prestopiti črto, kjer piše no pasaran in tam je rdeča zvezda. Migranti, migracije, grozna stvar, množične migracije.
Eni so legalni, eni so ilegalni, eni prihajajo rezati glave, posiljevati otroke in tako naprej. Nihče na tem planetu ni ilegalen. Nihče. In to govorjenje, da bo kmalu migracija postala človekova pravica, to je pravica ljudi. Da prekleto, slaboumno, surovo, morilsko žico, treba je odpreti vrata, kajti ne pozabimo, kako se je ta kriza v svetu začela. Kar zadeva Slovenijo, se je začela s podpisom Vilnjuške izjave, ki so jo v imenu nas vseh podpisali politike, kakor recimo Dimitrij Rupel. Ko je bila ta izjava podpisana, takrat se je stranje začelo. Takrat so začeli Američani učiti svet demokracije. Takrat so začeli hoditi na svoje roparske pohode za nafto. To je bilo to. In zdaj se je to razraščalo, razlaščalo, leto za letom. In zato ljudje bežijo. In zato ljudje bežijo na kakršnikoli način. Noben migrant ni ilegalen, kajti vsi smo državljani tega planeta. In tukaj nekoč mora zavladati enakost, bratstvo in svoboda. In meja ne sme več biti. Meje so izmišljene. Tem ljudem je treba odpreti vrata. Vsak ima pravico, da pride. Vsak od njih. Pa tudi, če je črn, pa tudi, če je musliman, pa tudi čisto vseeno. Kot je rekel Dežulović, kje imate srce, ljudje? To niso turisti. Oni ne križarijo z jahto po Sredozemskem morju. Utapljajo se otroci. Otroci se utapljajo. Vsi imate otroke. Predstavljajte si krik otroka, ki se utaplja. Vsi imajo pravico priti. Isto pravim, da je treba meje odpreti. Vsaj to, da prihajajo s prošnjami, prihajajo v miru, pravzaprav prosijo za sočutje, prosijo, da jih pustimo živeti, da jim damo kos kruha, kozarc vode, ampak že sproža tista iskra upora in takrat se jih je pa zabat. Ker imajo prav. In če nas bodo preplavili, nas pa bojo. Pa se bo takrat pokazalo, kdo je zaveden Slovenec, kdo pozna slovensko literaturo, kdo pozna slovenske ljudske balade, kdo ve, kaj je zares slovenstvo in kdo ima te stvari v resnici rad. Kajti suverenost neke države se kaže v gostoljubju. Enkrat sem v Libiji skupino prijateljev, izrekel sem nekaj, kar sem smatral, da se jim bo zdelo smešno. Ne? Mislim, da sem izhajal iz tega, kar je rekel Winston Churchill, nekdanji premier britanski. Vojni zločinec mi ne grede, pa ne zaradi druge svetovne vojne, ampak prejšnjih avantur po svetu. In on je rekel, ti moraš arabce pustiti, oni so kot lev, leva pustiš, da spi. Ne? In potem sem rekel, ja, vas, ko nekdo premakne, ono, potem res pošizite in tako naprej. In so me gledali in so rekli, zdaj pa tako prijatelj naš. Ne?
Mi vemo, kakšen je naš sloves celotnega arabskega ljudstva, ki je heterogeno, da smo jasni, ne? Ampak vemo, kakšna je medijska podoba in siceršna javna podoba v tvoji državi in tako dalje. Ne? Ampak veš, kaj nas moti? Mi nismo prišli k vam in okupirali vaših držav, nismo pobili ne vem koliko ljudi v vaših državah, nismo nikoli podpirali diktatorjev v vaših državah, nismo ropali vaša naravna bogatstva spet v vaših državah in tako naprej. Ne? In to je bilo meni zelo pomembno zaradi tega, ker je to v moji glavi naredilo nek klik, ker čeprav razumem neke stvari, z tega človeškega vidika, z njihovega vidika, pravzaprav nisem razumel. Jaz ustrajam, kar se prihoda beguncev tiče, zdaj to spet odprto vprašanje zaradi tako imenovane Marakeške deklaracije. Ne? Ampak gledajte, že od samega začetka jaz trdim eno stvar, ne? To sem zapisal za Mladino takrat, ko je bil ta tako imenovani begunski val 2015-2016. Ne? Begunci, ampak resnično, ljudje, ne ogrožajo obstoja Evropske unije, kažejo pa na to, kaj pa ogroža obstoj te Evropske unije. In imamo seveda razno razne poraste skrajno desnih ideologij, Brexit, neonacizem, neofašizem, klerofašizem in tako naprej. Ne? Brexit, ne pozabite, Britanci so se odločili, da grejo ven zaradi tega, ker so rekli, nočemo imeti beguncev, zdaj bi pa radi ne zašli. Skratka, vidimo, da nek razkroj dejansko tukaj se dogaja. Ne? Je ena stvar, ki se mi pa zdi pomembna, da se tukaj dotaknemo tudi malo tako imenovane leve politične scene ali kakorkoli že. A več prej, ne, so leve stranke veljale recimo LDS, pa SD, pa Desus, a veš zakaj? Zaradi tega, ker so njihovi predstavniki in predstavnice šli na partizanske proslave, pa se daj udeležili gay pride parade v Ljubljani. Ne. S prihodom beguncev, ko je pa treba zagovarjati solidarnost, pa neka načela človeška, se je pa zelo izkazalo, kako leve so pravzaprav te stranke. Bi vam lahko eno uro govoril o Emilu Rojcu, županu Ilirske Bistrice, ki je iz socialnih demokratov, pa si kar pogledajte oziroma poslušajte njegovo izjavo, ki je navedena v predstavi 6 in tako dalje. To je to, ne? Na koncu kot neka civilna družba. Ta heterogen pojem, pravzaprav ugotavljamo, da se na te državne institucije, na te ljudi, ki sebe smatrajo za zmerno sredino, kaj pa je to dan danes, pravzaprav resnično ne moramo zanesti. To je vse zelo impotentno, kar je pa desno od tega, je pa res že skrajno desno. Ne? Tako da nismo v nekem zavidljivem položaju, ne? Neki drugače mislimo. Ampak, po drugi strani, jaz ne dovolim, da me kdo imenuje levičarko ali pa tudi deb. Ne, se strenjam. V nobeni stranki nikdar nisem bila in nikdar ne bom. In mislim, da ti tudi nikoli ne boš v nobeni stranki. In tudi, ko organiziramo te koncerte, nosil bom rdečo zvezdo, na odru ni nobenega politika. Tam ni mesta za nobenega politika. To je koncert v čast partizanstva in nič drugega. In to ni politični shod. To je koncert v čast rdeče zvezde, taka kot je v resnici. Rdeča zvezda, enakost, bratstvo, svoboda in upor proti zlu. Upam, da bo novo ministrstvo za kulturo, ki podpira te domoljubne, ne vem, koncerte, festivale, da bo podprl tudi koncerte, nosil bomo rdečo zvezdo. Sej ne prosimo, tudi ne zahtevamo, ampak pričakujemo. Jaz pričakujem. Recimo, umetnost, sedaj tukaj umetnost, je pravzaprav izgubila svojo publiko.
umetnost je skoncentrirana recimo v tako dobrem gledališču, kot je to gledališče, tudi v lutkovnem gledališču. Ampak po drugi strani je ta poplava plehkega kiča, poplava tega, da si Slovenija šteje v čast, če njeni pevci nastopajo na Euroviziji, na tem sranju pod Cukratom. To je naš denar. To je naš denar. In kaj pa, če bi Slovenija zmagala na Euroviziji? Me pa prav zanima, kako bi potem. Da bi potem Stožice okrasil s plastičnimi marjeticami. Poplava kiča je povsod po svetu. Prej slej se bo pojavilo tudi tekmovanje, lepotno tekmovanje otrok, kar se dogaja v Ameriki, ker je skrajna zloraba otroške duše. Prej slej se bo pojavilo tudi tukaj. Ker je tudi ena oblika rasizma, ki se pojavila tudi v tem, da marsikdo raje kupi perzijsko mačko, kot da bi sprejel v svoj dom smetiščno mačico. Tudi to je rasizem. Ne prav velik. Da. Sem vedel, da bomo danes slišali iz tvojih ust cajeno kletvico. Nisem si mislil, da bo to naročil na Euroviziji, ampak da se smerim. Absolutno. Te države. O. Pa vem, sam... Da bo bolj prepoznavno v svetu. Mislim, naše države, to se je na par teh likov iz te štajerske varde. Imel sem prejšnjo sredo v Mariboru. Ja, daj povej. Jaz bom s to vardo šel itak zgodovino, prej so bili Hrvati, Andrej Šiško, poznate, on me je dožil ene par let nazaj, to je bilo čudovito poletje. Ampak res, ne, noben sarkazm bi to. Morda je malo cinično, ampak je res. Dobro, jaz spremljam malo te ljudi in oni so se na neki točki odločili vrniti v slugo. Čakaj, kaj sem hotel? Ne smem zadavati, ker pri njih se mi to z lahkoto zgodi. Skratka, v sredo sem imel predavanje v Mariboru in potem je prišlo ene par teh, najprej štirje, potem pa naraščalo na 15 pripadnikov in pripadnic Štajerske varde. Organizatorji so bili malo zaskrbljeni, a kaj ćemo, pa zdaj, ja nič, dobrodošli, Bog se uzmili, ono, svaka častni. Skratka, ja, pa naša Slovenija, pa naša suverena država, pa skoč niso toliko nabijali o karantani, ne, to ni več zdaj hipal. Lepo smo nekako skupaj ugotavljali, čak i malo. Lej, očitno smo Slovenci, glede tega smo se poenotili, vedno znali skupaj stati. Ohranili smo svoj jezik, neko kulturo, neko tradicijo, to smo zdaj že vse malo povozili, ampak skozi stoletja smo to imeli, puntarski upori, partizanski boj in tako dalje. Mislim, da smo mi zavozili to slovenstvo, čim smo dobili svojo državo. In nekako jim je bilo res neprijetno, ker na tej točki pa ni bilo jasnega razhajanja v naših stališču. Kar mene zbog ne moti. Jaz skrajnež, vi skrajnež, nekje se bomo pa jaz srečen. Predstavljaj si, da je priča. Neki drugi sem pravzaprav hotel reči, bova malo skakala, nič narobe s tem. To ne skače ni Slovenci. Ne, to pa je pol. To je pa pol. Ne, to je dno. Jebeš on Euroviziju, da še se našli. To je, to še pride. Če to ni dno. To še pride. Pa kako, če to ni dno? Čekaj,
čakaj. Vse vem, jaz sem že na tej točki katoliče. So še na svetu Božji otroci in tako naprej. Ja, ja. Za koga? Ja, za Slovenijo, ja to pa spolj. Potem pa povejo, jaz se smo jo zavozili, to? Razmislite, ne? Ne bi, kvazi njim govorim, ampak hočem nači to. Le, ena od stvari, ne, ki je, to si prej omenila, ne, je to jaz smatram, zato je, če pa kaj zamerim s krajnim desničarjem, ki na neki točki so mi še celo simpatični, nekateri od njih kot je Šiško uporabni za našo stvar, pustimo to. Ne, pa res jaz. Ampak eno stvar... Le, Šiško je mene tožil zaradi tega, ker sem napisal, da so Hrvardi v osnovi rasisti in da jim je treba zakonsko, če je mogoče, prepovedati uporabo besede domoljubje. Pade tožba, zmagam, vodra on na višje sodišče, ki potrdi prejšnjo sodbo. Kar pomeni, Šiško je osebno poskrbel, da imamo zdaj s pravnim pečatom, oziroma s pečatom pravnega reda te republike, zagotovljeno, da se Hrvardom lahko reče rasisti. Da še škole redi, da sem jaz. Zdaj se opravičujem bolj ali manj stalnim obiskovalkam in obiskovalcem teh pogovorov, ker mislim, da niti eno ne mine, da tega ne poudarimo. Pardon. Če jim pa kaj zamerim, njim vsem v paketu je pa to, da zlorabljajo, slikajo se z nekimi italijanskimi neofašisti in nam pridigajo o domoljubju. Teptajo partizanski boj, nam pridigajo o domoljubju, niti ne o nacionalizmu, nego o domoljubju. Ne? Ko berem to knjigo preomenjeno pod svinčenim nebom, notri ni pravzaprav besede domoljubje, ko gre opis o takratnih prvih tigrovcih in tako dalje, temveč o zavednih Slovenkah in Slovencih. In jaz mislim, da ena prvih stvari, ki jih moramo narediti, če naj si pridobimo neke zdrave, zgradimo neke zdrave temelje za naprej, nazaj dobiti besedo domoljubje in dati prostor besedi tudi zavedno. Rehabilitirati je treba to. Besedo domoljubje in primerjati narodno osvobodilno borbo z vojno za Slovenijo je pa res malo bedno. Je, v osnovi je nespoštljivo do obeh dogodkov zgodovinskih pravzaprav. Vse to je to, jaz mislim, da moramo prijeti v ofenzivo, to prej, ko sem govoril, da je treba figurativno rečeno obrniti nož. Ker kazi pa, da mi se za domoljube razglaša tisti, ki zbrišejo slovensko zastavo s prireditve ob pripojitvi primorske matični državi. In bolj to sliko, to je naredila ta Patricija Šunina, ali je ona to širila, ali ne vem kaj, to sem videl prek njenega Twitterja. Skratka, kakvi so to domoljubi? Jaz mislim, da nam ta ekipa, pa dobro, ne koncentriram se samo na SDS, ampak bok se usmili največ primerov tem držajo, ampak so še drugi, ne? Jaz mislim, da nam vsak mesec postrežejo z enim tovrstnim. In jaz mislim, da nikoli ne smemo pozabiti na te stvari in da je treba te stvari nenehno ponavljati, javno, jih bombardirati s tem, to, kar Američani imenujejo carpet bombing, nenehno, zato, da se točno ve, kdo je kaj. Se samo to, za začetek. Slovenija first. Ja, kot imam ješčini, to poverjo, to je pa res. Tako tudi razume, kdo bo en izmed prvih, ki bo najebal. Da ne taj ni česar pred nami, to da. Še spominjaš, kako je potem, ko je bila Slovenija, ko je postala suverena, svobodna, ne vem kaj še vse, humana, socialna, kaj jaz vem kaj, kako so ravnali z ljudi iz bivših republik, kako so jih kratko malo izbrisali, so jim uničili dokumente, prerezali osebne izkaznice in tako naprej. In pri tem pozabili, kdo je Slovenijo gradil?
Srbi, Hrvati, Bosanci, Črnogorci so delali ceste, so gradili stavbe, so gradili tudi gledališča, so delali dela, ki jih Slovenci niso hoteli delati. Tudi zdaj je tako. Marsikaterega dela Slovenci nočejo opravljati. In bodo lahko še zelo hvaležni, če bo kakšen Ibrahim delal namesto njih. Ali pa če bo celo, Madonna, za morc. V Jugoslaviji je bilo ogromno izmenjave študentov, od afriških študentov, arabskih študentov. In spominjam se, da je takrat Edvard Kocbek, pravzaprav sva bila kar skoraj prijatelja, napisal eno pesem, kako je se vozil v tramvaju in je bil zraven njega en črnec in je črnec pri vratih rekel, ali boste izstopili, in on je zavpil, ne, ne bom izstopil, nikamor ne bom izstopil, peljali se bomo skupaj, peljali se bomo v zamorje. To je ena najlepših Kocbekovih pesem za mene. Protirasistična. In zato tudi zdaj pravim, dobrodošli katerikoli. Res so med migranti tudi barabe, a med nami jih pa ni. Recimo latentni posiljevalci, a med Slovenci jih pa ni. Pa med slovenskimi duhovniki jih ni, posiljevalcev otrok ne. To lahko samo priporočam kolumno Svetlane Slapšak, ni zdajšnja, ampak je že od malo prej, ampak jo najdete takoj. Ona je tudi skrajnež. Pa, ja. Mi povi. Tvoje tudi. Tvoje rusko. Mislim, da je naslov kolumne Moški, nehajte posiljevati. In to je fantastičen pravzaprav odgovor na to agonijo, ki se jo grejo v skrajno desnih, pa glej, iskreno rečeno fašističnih slovenskih nekaterih medijih, ne? In tako dalje. Nisem nama še iztekl čas, ampak... Imam še kaj eno klišejsko vprašanje, ampak mislim, da bi znala odpreti kakšne dobre stvari. Si pesimistična, optimistična, nekaj vmes, kar se tiče pač nadaljne, neke dogledne prihodnosti? Poskušam biti optimistična za mlade ljudi, za naslednje generacije. Mi zdaj tonemo bliže dnu. Ampak dno še ni, ko bo čisto dno, takrat se bo spet zbudila nova osvobodilna fronta. In takrat bo spet sijala rdeča zvezda. Jaz tega ne bom dočakala, ampak mislim, da naslednje generacije pa to bodo dočakale, ker to tako mora biti. Pravzaprav je že grški filozof Platon zelo dobro ugotovil, na nek način lahko rečemo tragikomedijo, ma ne kar tragiko, tega, kaj pravzaprav pomeni biti človek, oziroma civiliziran človek. In to je zapisal v enem stavku in sicer samo mrtvi so videli konec vojn. In je resnično, je naravnost porazno gledati, kako se scenariji ponavljajo. In so s neko nevrjetno svetlobno hitrostjo. Ko sem jaz leta 2008, takrat še kot novinar Mladine, s katero sicer še vedno sodelujemo, ampak takrat sem delal izključno za njih, in so me leta 2008 poslali na
nek most, ki pelje do Jorasove hiše, se spomnite, desno, dobro. In tam so bili neki neonacisti, pa neki Hrvati, pa neki tukaj je Slovenija in tako naprej. In takrat sem jaz videl to, aha, koalicija sovraštva, to izvira tja. In bolj, ko je 6 let kasneje, Luč sveta, da sem malo pesniški ogledal ta film na javni televiziji s tem naslovom, mi je veliko tudi novinarskih kolegic in kolegov reklo, pa kaj ti pravzaprav daješ pozornost tem nekim marginalnim skupinam, se to ni nič. To je bilo januarja 2014. In vidimo zdaj 5 let kasneje, kje smo. Na to sem pomislil za to vprašanje, če naj bomo optimistični ali pesimistični za naprej. Jaz mislim, da nič od tega. Lahko pričakujemo, tako kot si ti se prej izrazila, ampak jaz mislim, da moramo biti realni, realistični. V tem pogledu, če meni označi kdo za skrajneža, jaz razumem pač, da sem realist, ki razume skrajnosti današnjega časa in današnje družbe. In tukaj sprejmem ta kompliment. Seveda ponovno poziv, da najslabše je pravzaprav to, da za časa fašistične okupacije Zahodne Slovenije, pa tudi Hrvaške, oziroma za časa okupacije druge svetovne vojne, so ljudje dejansko, ampak dejansko tvegali svoje življenja, ko so šli s Čopiča in pisali gesla v podporu Tigru in Osvobodilni fronti. In ne na nek način neki vmes med žalosti in jezi, današnja situacija, ker se mi zdi, da veliko novodobnih antifašistov pravzaprav piše neke politično korektne monodrame, ki jih potem objavljajo v virtualnem svetu in dejansko mislim, da se je veliko potencijalnega, revolucionarnega, zavednega, kakorkoli duha, umaknilo v polje neke sfere, ki morda je pomembna, morda ni, ampak jaz mislim, da ni. Branila se bo pač domovina, če želite, ali kar koli, ali antifašistični boj se mora boriti na ulicah. In jaz mislim, da kjerkoli lahko zanetimo malo radikalnosti in radikalnega razmišljanja, da bi morali, da bi absolutno morali. Z tega vidika seveda koncerti Nosil bom rdečo zvezdo in to, kar je danes, kar je Goran Injac, programski direktor SMG-ja, označil za antifašistično srečanje. Dobrodošli na antifašistično srečanje. Naj se to nadaljuje vse povsod in kadarkoli, v kakršnihkoli sprejemljivih zaenkrat oblikah. Bomo videli po naprej. Bi pa seveda, Svetlana, tebi prepustil normalno, ker si gostja, zaključne misli, če še karkoli takega, kar nisva posebej omenila, ali kot neko vodilo za nakonec. Govorim samo o sebi, moj odnos do tega, ker smo danes govorili in ker ste poslušali. Jaz se borim z umetnostjo. Ne znam streljati, ne znam vihteti mačete. Jaz se borim z umetnostjo. In koncert Nosil bom rdečo zvezdo pomeni moja umetnost obsijana s sojem rdeče zvezde, ki naj sije naprej. Naj sije. Hvala še veliko. Samo še tole. V četrtek nas sicer ni, ampak tukaj se bo zgodila premiera gledališke predstave, posveda bi gledališke. Narodna sprava, dvopričje krajine svobode.
Ljudno vabljeni, s tem boste tudi podprli to gledališče, ki si seveda to še kako zasluži. Ja, mogu četrtek je tudi Izola, je rdeča zvezda. Dol bova na Obali, pa sem tam tako razprodano, kaj jih vabim zdaj na nekaj. A ja? Ne. Kdor pride, pa če potrdi komorkoli od nas, da je bil tle, gremo noter, odstopim jaz svoj sreč. Tako. Najlepša vam hvala še enkrat vsem skupaj. Mi se ponovno v tej neki sestavi vidimo januarja, bo datum sporočen s strani Slovenskega mladinskega gledališča. Skratka, enkrat v januarju, ko bo gost Dušan Jelinčič, ker zanima me, kdo so bili ti ljudje, ki so bili prvi tigrovci kot njegov oče. Skratka, ljudje, ki so na neki točki ali pa prvi partizani, da se ti odločiš, ej, veš kaj, sicer nas je 15-20, ampak uprli se bomo najmočnejši vojaški mašineriji na tej celini. In so šli in to naredili. In jaz mislim, da to, kar ima ta stric zapovedati, je zelo pomembno tudi za nas, da to slišimo. Še enkrat najlepša vam hvala.